Ni dvoma, katera tekma je bila v 22. ligaškem krogu v središču pozornosti. Derbi med Olimpijo in Mariborom ostaja poseben dogodek s povečanim obiskom na tribunah in dodatnim nabojem pri igralcih. Vijoličasta odprava je prispela na prizorišče uro in pol pred začetkom tekme v umirjenem, a odločnem razpoloženju. V začetni enajsterici 3 spremembe, v vratih spet Pridigar, v obrambni vrsti Potokar, po vrnitvi Mertlja pa je ob tovarišu v konici napada ostal Berić. Za uvodno ogrevanje sta poskrbela poskusa Mezge in Lovrečiča. Mariborski strokovni štab je hitro moral spremeniti začetne načrte, zaradi poškodbe je že v 14. minuti odšepal z igrišča Mertelj, ki ga je zamenjal Filipović. V 21. minuti je bilo živahno pred domačim golom. Kot je izvajal Mezga, žoga je preletela vratarja Botoniča in prišla do Filipovića, ki jo je poslal proti mreži, a jo je pred golovo črto izbil branilec Olimpije Jović. Prav Jović je bil v glavni vlogi v zadnjih trenutkih prvega polčasa. Po tem udarcu je žoga zadela vratnico, se odbila v drugo in končalo se je brez gola. Da spremljamo nenavadno tekmo, je potrdil še en zaplet tik pred odmorom. Darko Milanič je moral poseči še po drugi, nepredvideni menjavi. Ob tem posredovanju pred Salkićem je domači branilec poškodoval vratarja Pridigarja, ki so ga po tekmi skupaj z Mertljem odpeljali na pregled v bolnišnico. Za drugih 45 minut pa med vratnici Radan. Željo, da pride do zadetka, je v tej akciji Beriću preprečil sodniški žvižg. Otresel se je spremstva, a je bil ustavljen v prodoru. Nato je zapretil Sretenović po kotu Vršiča. Radan je uspešno posredoval. Po nedosojenem prekršku nad Berićem se je zaiskrilo pred domačim kazenskim prostorom. Končalo se je z rumenim kartonom za Berića in Jovića. V končnici je Maribor ostal z igralcem manj. V tej akciji je bil izključen Viler, ki si je drugič prislužil rumeni karton. Še nekajkrat je bilo tako do konca tekme nevarno pred mariborskim golom, a Matej Radan ni dovolil žogi poti v mrežo. Status junaka tekme v Ljubljani je potrdil še s to obrambo ob poskusu Radujka v zadnji minuti in končalo se je brez golov. Tako je, res je, da je velika škoda teh dveh takih nedolžnih poškodb, katere nas bojo mučile tudi v bodoče. Danes je bilo popolnoma jasno, da zatem, ko smo prisiljeno opravili 2 menjavi v prvem polčasu, da bo težko reagirati vnaprej, kajti videlo se je potem, da po izključitvi Vilerja je bilo potrebno imeti eno menjavo zamenjano, enostavno nismo zaradi tega mogli reagirati. Bilo pa bi na današnji tekmi za narediti kaj drugače, vendar je bilo v prvem polčasu nekaj dobrih stvari, smo bili nekajkrat blizu tega, da bi zelo resno grozili nasprotnikova vrata, oziroma smo imeli tudi neke trenutke, ko je njihov gol visel v zraku. V drugem polčasu pa smo bili v večji del v podrejenem položaju in na koncu nekajkrat Radan izredno dobro učuval naš gol, tako da s to točko
glede na okoliščine, glede na dogodke današnje tekme moramo biti zadovoljni. Dobro, pač nek se je odločil, da piska ali ne piska, kakorkoli se je odločil, ampak imela je Olimpija svoje šanse, imeli smo mi svoje šanse, tako da 0-0, gremo naprej v prvenstvo, da osvojimo prvenstvo in to je to. Tako, mislim, da derbiji so vedno neki tesni, tako da mislim, predvsem težke tekme. Danes je bila tudi zelo težka tekma. Pač navijači niso prišli na svoj račun, ni bilo zadetkov, vendar vemo, kakšni so derbiji, vedno je težka tekma. Nam je pač pozitiven rezultat je bil važen, to smo tudi dosegli, vendar vemo, da lahko po mojem tudi boljše. Se zgodi, da pač ima ena ekipa pobudo, mogoče danes imela Olimpija malo več pobude kot mi, vendar bili smo tudi mi nevarni, tako da mislim, da je točka zaslužena.